tu se je smrt utrudila do smrti in uresničil biblijski pekel. Tu je zločin dobil sloves obrti in milijone duš premlel v pepel. Zdaj tu ostal je le še veter v travi in zemlja in nebo. In pod večer se nad grobovi v zvezdnati daljavi prižgo milijoni lučk za večni mir. Tu je vrvelo vele mesto nagih, brezimnih sužnjev, ki nekoč od tot odšli gradit bi slavoloke zmage in čez ves novi svet krvavo pot. Zato zemljan, ki sem pogledat pride petero žrel ugaslega pekla, zagleda v duhu strašne piramide in zlate templje novega boga. In zopet bi poet, naivni dninar, najed slavil zločinca in zločin in cinično oznanjal zgodovinar prastaro laž in novih zgodovin. A za milijone teh, katerih kletov še zmeraj tu kot črn oblak visi, bi vedel le še gluhonemi veter in ta prekleta zemlja, ki molči.